Živimo v vedno hitreje razvijajoči se globalno povezani informacijski družbi. Zaradi novih tehnologij in širokega znanja vedno bolje razumemo okolje, ki nas obdaja. Kljub temu pa se premalo zavedamo vpliva svojih dejanj in se preredko sprašujemo, kako je okolje vplivalo name, da sem naredil določeno dejanje, kaj sem s tem dejanjem povzročil okolju ali lahko isto dejanje naredim na drugačen, okolju prijaznejši način in podobno. Dvig življenjske ravni, utrujajoči delovni ritem in utesnjeno življenje v mestih so povzročili, da vedno več ljudi želi svoj prosti čas preživeti čim bolj kvalitetno. Tako ne preseneča, da se v zadnjih desetletjih turistična dejavnost vse bolj razvija in postaja vedno bolj pomembna gospodarska panoga. Po svetu vsako leto potuje že blizu milijarde turistov. Turistična dejavnost je tako vedno bolj razpršena in zlasti v manj razvitih državah postaja ena izmed glavnih razvojnih priložnosti, ki bo v prihodnosti prinesla številna nova delovna mesta in velike zaslužke. Na pomenu pridobivajo številne nove oblike turizma. Med njimi tudi gorski turizem, ki vključuje vse prostočasne aktivnosti ljudi v gorskem okolju, kot so smučanje, pohodništvo, alpinizem, tek na smučeh, gorsko kolesarjenje in podobno. Na gorskih območjih v manj razvitih državah se zaradi ohranjene gorske narave in slabo razvite turistične infrastrukture razvijata predvsem pohodništvo in alpinizem, ki se zaradi dobro ohranjenega tradicionalnega načina življenja domačinov lepo prepletata s kulturnim turizmom. Obisk nekaterih gorskih pokrajin je v zadnjem času že tako velik, da ponekod postaja množičen, kar pa ob nepravi turistični politiki in gradnji neprimerne turistične infrastrukture pomeni prevelik pritisk na občutljivo gorsko okolje. Gorovja so posledica gorotvornih procesov v zemeljski skori. Ti se večinoma pojavljajo ob stikih litosferskih plošč, kjer prihaja do gubanja, narivanja in spodrivanja robov teh plošč, kar se na površju odraža kot dvigovanje gorovij. V zemljini zgodovini so potekali trije močni gorotvorni procesi, in sicer kaledonska orogeneza, hercinska orogeneza in alpitska orogeneza. Najmlajša, alpitska orogeneza, se je začela ob koncu mezozoika in traja še danes. V tem obdobju so nastala mlado nagubana gorstva, ki tvorijo tudi najdaljši gorski verigi na svetu. Verigo gorovji od Atlasa v Afriki preko Alp in Himalaje pa vse do južnih Alp na Novi Zelandiji ter verigo severnoameriških in južnoameriških kordiljer. Mlado nagubana gorstva so zaradi svojih fizično-geografskih značilnosti kot so pestra geološka zgradba, visoka nadmorska višina, strm in razgiban relief, zanimive reliefne oblike, značilno gorsko podnebje, raznoliki vodni ekosistemi, debela snežna odeja ter pestro rastlinstvo in živalstvo med vsemi gorstvi najbolj primerna za razvoj gorskega turizma. Zaradi številnih vodnih virov in velike biološke raznolikosti pa so ta območja tudi bistvenega pomena za življenje na Zemlji.
Večina mlado nagumenih gorstev se nahaja v manj razvitih državah, kjer sta tako gorski turizem kot tudi varstvo gorskega okolja še slabo razvita. Med taka gorstva spadata tudi izbrana primera, Bela kordiljera v Andskem gorovju in osrednje nebeško gorovje v Nebeškem gorovju. Andsko gorovje se razteza ob vsej zahodni obali Južne Amerike in obsega skoraj tretjino površja tega kontinenta. 7000 km dolžine velja za najdaljše in z najvišjim vrhom 6960 metrov visoko Aconcagua za drugo najvišje gorovje na svetu. Ande delimo na 20 manjših gorovij, imenovanih kordiljere, ki večinoma potekajo v smeri severozahod, jugovzhod. Turistično najbolj poznana in obiskana južnoameriška kordiljera je Bela kordiljera oziroma kordiljera Blanca, ki leži v Peruju na 9 stopinjah južne geografske širine. Skoraj 6800 metrov visokim Huascaranom velja za najvišje pogorje tropskega pasu na svetu. V Peruju se največ ljudi še vedno preživlja s kmetijstvom. Po ustvarjenem bruto domačem proizvodu pa sta najpomembnejši dejavnosti industrija in rudarstvo, katerima dobro osnovo dajo bogata nahajališča rud v Andih. Kljub nedodelani razvojni strategiji in slabi infrastrukturi pa se v zadnjih letih zelo hitro razvija tudi turistična dejavnost. Peru tako danes obišče že slab milijon tujih turistov na leto, največ poleti, ko je vreme nekoliko hladnejše in bolj stabilno. Večino turistov privabita v Peru kulturna in arheološka zapuščina inkovskega cesarstva in predinkovskih civilizacij. V zadnjem času pa gorska območja Peruja z Belo kordiljero na čelu postajajo vedno bolj zanimiva tudi za pohodnike in alpiniste. Pohodnike navdušujejo predvsem lepe reliefne oblike ter bogat rastlinski in živalski svet, ki je razporejen v značilne višinske pasove. Alpiniste pa privabljajo zlasti priostreni vrhovi, ki jih večinoma tvorijo magmatske kamenine in prekrivajo težko prehodni ledeniki. Bela kordiljera je bila zaradi lepe pokrajine, visokih gora ter številnih rastlinskih in živalskih vrst leta 1975 zaščitena v okviru Narodnega parka Huascarán, ki je uvrščen na UNESCO seznam svetovne naravne dediščine. Ta razglasitev je pripomogla k še večji prepoznavnosti pogorja, zato se število turistov na tem območju naglo povečuje. Tako je leta 1992 park obiskalo 65 tisoč, 10 let pozneje pa že preko 250 tisoč obiskovalcev, med katerimi prevladujejo domači turisti. Tako kot drugod v Andih, tudi pod Belo kordiljero naselje ležijo vse do 4 tisoč metrov nad morjem. V njih večinoma živijo Indijanci iz plemena Kečua, so na okolje velikih nadmorskih višin in težkih vremenskih pogojev dobro prilagojeni. Zaradi številnih novih omejitev, predvsem na področju pašništva in gozdarjenja, domačini dolga leta niso bili navdušeni nad razglasitvijo Narodnega parka Huascarán. Danes so že bolj zaupljivi, saj so spoznali, da jim park poleg omejitev prinaša tudi nujno pomoč pri ohranjanju in turističnem trženju njihovega tradicionalnega načina življenja in naravnega okolja, v katerem živijo. Tako se v turistično dejavnost vključuje vedno več domačinov, s
tem pa se krepi njihovo sodelovanje z upravo Narodnega parka, najrazličnejšimi mednarodnimi naravovarstvenimi organizacijami in turističnimi agencijami. Razglasitev Narodnega parka Huascarán in hiter vzpon turistične dejavnosti na območju Bele kordiljere sta danes najbolj opazna v hitrem razvoju bližnjega mesta Huaraz, ki leži neposredno pod gorovjem na 3100 metrih nadmorske višine. Mesto, v katerem živi 100 tisoč ljudi, počasi izgublja prvotno podobo perujskega gorskega mesta in je vedno bolj prilagojen potrebam turistov. Poleg tega pa se tudi vedno več domačinov preživlja s turistično dejavnostjo, s tem pa počasi opuščajo tradicionalni način življenja. Sí. Resquisito Randrapal. Es típico peruvian, es el camel de grande que vive en Alta. ¿Quieres eso aquí? No soy. Sí, ¿quién es el papo hoy? Tres solas. Sí. Gracias. Nebeško gorovje ali Tianšan leži v Srednji Aziji. V smeri vzhod zahod meri skoraj 3000 km in se razteza od Uzbekistana na zahodu do Mongolije na vzhodu. Gorovje je najobsežnejše v majhni srednjeazijski državici Kirgizistan, ki velja za izrazito gorato državo, saj kar 94% njenega površja leži nad 1000 metri nadmorske višine. Nebeško gorovje se nahaja sredi najobsežnejšega brezotočnega območja na Zemlji. Tako je gorovje za velik del Srednje Azije, kjer večinoma primankuje padavin, izjemnega pomena, saj ga iz svojih obsežnih ledenikov oskrbujo z nujno potrebno vodo. Gorovje so izoblikovale vse tri orogeneze in ga večinoma sestavljajo kamenine paleozojske in mezozojske starosti. Geološko gledano tako ni enotnega nastanka, zato ga delimo na več gorskih skupin. Najbolj poznano je osrednje nebeško gorovje, ki se je zaradi močnega gubanja v času alpitske orogeneze dvignilo najvišje. Večji del osrednjega nebeškega gorovja leži v Kirgizistanu in sicer na 42 stopinjah severne geografske širine. Tu se nahajata najvišja vrhova nebeškega gorovja, okrog 7000 metrov visok Han Tengri, gospodar neba, in skoraj 7500 metrov visok Pik Pobeda, vrh zmage, najbolj severno ležeč 7000ak na svetu. Kirgizistan je bil vse do leta 1991 kot ena od republik Sovjetske zveze zadolžen predvsem za pridelavo hrane. Tako ni čudno, da je še danes v tej državi najpomembnejša gospodarska dejavnost kmetijstvo in da sta industrija in rudarstvo kljub bogatim nahajališčem rud slabo razvita. To stanje se zaradi slabe infrastrukture le počasi izboljšuje. Se pa zato v zadnjem času zelo hitro razvijajo storitvene dejavnosti s turizmom na čelu. Kirgizistan so v času Sovjetske zveze obiskovali večinoma le sovjetski turisti. Po osamosvojitvi pa je začel postajati turistično prepoznaven tudi drugod po svetu. Pojavili so se številne domače turistične agencije, ki jih zaradi številčnejših izkušenj z področja turizma večinoma vodijo Rusi.
Tako je leta 1992 državo obiskalo 9000, 10 let pozneje pa že 140 tisoč turistov. Zaradi visokih gora, naravne in kulturne pestrosti ter nekoliko boljše turistične infrastrukture je turistično najbolj zanimivo osrednje nebeško gorovje. Za hiter razvoj gorskega turizma na območju osrednjega nebeškega gorovja so zelo pomembni dobro organizirani bazni tabori. Nastali so že v sovjetskih časih in danes zaradi rednih helikopterskih povezav z dolino v svetu slovijo kot bolje organizirani. Ker stojijo med visokimi gorami na 4000 metrih nadmorske višine, delujejo le v poletnih mesecih, ko je vreme tu nekoliko toplejše in stabilnejše. Največ baznih taborov leži pod goro Han Tengri, na južnem ledeniku Engliček. Postavljeni so na slojih grušča in skal, ki zaradi močnega mehanskega preperevanja okoliških sten na debelo prekrivajo srednji in spodnji del ledenika. Ledenik Engliček s 60 km dolžine velja za tretji najdaljši ledenik na svetu, vendar se v zadnjem času, tako kot vsi ostali ledeniki zaradi klimatskih sprememb, hitro krajša in tanša. Najpomembnejše mesto na območju osrednjega nebeškega gorovja je Karakol, v katerem živi preko 70 tisoč ljudi. Leži na severovzhodu Kirgizistana, na nadmorski višini 1700 metrov in velja za najpomembnejše središče hitro razvijajočega se gorskega turizma v tej državi. V njem delujejo številne domače turistične agencije, ki kljub slabi infrastrukturi na tem območju nudijo pestro in celovito turistično ponudbo, zlasti na področju pohodništva, alpinizma in kulturnega turizma. Zaradi vedno večjega pritiska na krhko gorsko okolje se v srednjem nebeškem gorovju v zadnjem času pojavljajo težnje po zavarovanju tega območja. Ta prizadevanje bo zagotovo pospešil turistični center, ki je pred nekaj leti nastal v Karakolu. Ta center naj bi v bodoče kot nekakšen koordinator med državo, domačini, mednarodnimi naravovarstvenimi organizacijami in domačimi turističnimi agencijami poskrbel za hitrejši in skladnejši razvoj turizma na tem območju. Bela kordiljere in osrednje nebeško gorovje veljate med gorovji, ki presegajo 6000 metrov nadmorske višine, za organizacijsko in cenovno bolj dostopni, ter nudita številne možnosti za razvoj različnih turističnih dejavnosti, zlasti pa alpinizma in pohodništva. Drugače pa obe gorovji turisti privabljata zlasti z ohranjenim naravnim okoljem, v katerem živijo gostoljubni ljudje s preprostim, a za turiste zanimivim načinom življenja. Turizem na območjih Bele kordiljere in osrednjega nebeškega gorovja ima kratko tradicijo. Zato poleg slabe infrastrukture in turistične ponudbe predstavljate velik problem tudi preskromna osveščenost domačinov in nedodelana državna politika na področju razvoja turizma in varstva okolja. Veliko slabost za turistično prepoznavnost obeh gorovij pa pomeni tudi politična nestabilnost območij, v katerih se nahajata. Kljub
Kljub pomankljivosti se turistični obisk tako v Beli kordiljeri, kot tudi v srednjem nebeškem gorovju iz leta v leto povečuje. Številni turisti tako po eni strani prinašajo nova delovna mesta, dodaten zaslužek, modernejšo infrastrukturo in boljšo povezanost s ostalim svetom ter tako zavirajo proces depopulacije teh odročnih območij. Televizijon, kamera de televizijon de Santiago. Santiago de Chile, sí. En Buenos Aires. Son muy famosas personas. Por allá. ¡Qué bonito! ¡Perú, Perú, Juárez! Thank you very much. Po drugi strani pa velik turistični obisk Bele kordiljere in osrednjega nebeškega gorovja negativno vpliva na krhko gorsko okolje in kulturo avtohtonega prebivalstva, kar je lepo vidno v zmanjševanju naravne in kulturne pestrosti, ki je lepo opazno v Beli kordiljeri, kjer domačini počasi opuščajo okolje prijazen, tradicionalni način življenja. V hrupe in vznemiranju živali, ki jo povzročajo helikopteri v srednjem nebeškem gorovju. Že sedaj v poletnih mesecih vsako bazo helikopter prileti povprečno vsaj trikrat na teden. V velikih količinah smeti in onesnaževanju ledenikov in s tem pitne vode na območju baznih taborov v srednjem nebeškem gorovju. Največje onesnaževanje povzročajo sanitarije, kuhinje, proizvodnje električne energije in ogrevanje jedilnih šotorov. Peru in Kirgizistan do sedaj še zdaleč nista uporabila vsega svojega turističnega potenciala, saj sta pri razvoju turistične dejavnosti še bolj na začetku. Zato imata še vedno možnost, da v prihodnje izbereta pravo okoljsko in turistično politiko. My name is Hugo Raprey Sanchez. A mountain Tokyarahu, Urus, Rangrapalka, Palkarahu. Good alpinist. Return in 10 days. Bela kordiljera, oziroma območje Narodnega parka Mascaran, je po razvoju turistične dejavnosti in zavesti o varstvu okolja danes v rahli prednosti pred območjem osrednjega nebeškega gorovja. Ima pa zato slednje območje možnost, da že na začetku množičnejšega turističnega obiska začne gorski turizem voditi po sonaravni poti. Tako bo kratkoročni zaslužek manjši, vendar se bosta na ta način bolje ohranila tradicionalna kultura in čisto okolje, turistična dejavnost pa bo resnično postala močna razvojna sila države. Za uspešnost sonaravnega pristopa je bistveno sodelovanje med turističnimi agencijami, državo in domačini, ki bi si morali zaslužek iz turistične dejavnosti pravično deliti in ga delno vlagati tudi nazaj v okolje. Zelo slabo pa bi bilo, če bi se v srednjem nebeškem gorovju začel gorski turizem razvijati tako, kot se je na številnih drugih turističnih območjih po svetu, brez nekega dolgoročnega, sonaravnega načrta. Na ta način bo kratkoročen dobiček večji, vendar bo to pomenilo izgubo dela tradicionalne kulture, onesnaženje naravnega okolja in zapravljeno razvojno priložnost. Pot iz nenačrtovanega in nenadzorovanega razvoja gorskega turizma v sonaravnega pa je zelo počasna in dolgotrajna, kar danes delno občutijo tudi v Peruju. Prav bi bilo, da bi vsaj del neokrnjenih gorskih pokrajin ohranili tudi za naše potomce.
Pri tem nas lahko najbolje vodita razumevanje in spoštovanje okolja, v katerem živimo, ter so ljudi, s katerimi živimo.